Že 40 let je Marija Jerele dejavna na pevskem, kulturnem in humanitarnem področju. Jubilej je obeležila s posebnim glasbeno-pogovornim večerom v atriju knjižnice Mirana Jarca Novo mesto pod naslovom Moja najlepša leta. V teh 40 letih sem začela v pevskem zboru najprej IMV, od 92. leta je dobil nov naziv Revoz in pri 38 polnih letih prepevanja v zboru sem tam prenehala, kajti zbor se je pomladil, prenovil in sem začutila, da to ni več to, da se bom umaknila, da so glasovno enaki. Potem je skupina Podgorjanski prijatelji, Klasje, Tihožitje iz Metlike. Zelo lepo so se delovala z Jožetom, žal pokojnim Starešiničem, preloški muzikanti se zdaj imenuje, prej so bili pa samo tamburaši. Toliko teh skupin. Snemala sem za gospoda Milana Marna 2 pesmi, ki se zelo veliko vrtijo. Na vse to sem neverjetno ponosna. Atrij so napolnili njeni prijatelji, pa tudi njeni številni glasbeni gostje. Pri petju jo je vedno vodila želja po ohranjanju slovenske pesmi. Da se ne bi v Sloveniji pela sam prva, pa deloma druga kitica, da bi se pesmi ohranile, pa da bi se pele v celoti, ker te pesmi nam pripovedujejo iz kmečkega, delavskega, garaškega življenja. Te pesmi so nastajale v težkih časih in ljudje so jih ohranjali. In mene to navdaja, jaz sem nešteto pesmi izbrala, včasih pa samo posamezne kitice in sem bila tako srečna, ko sem najdla še kakšno kitico dodatno. To mi je bilo več kot ne vem kakšna nagrada. Pri doživljanju človekovega vsakdana pa tudi nekaj pogreša, pravi. Pogrešam velikokrat besedo hvala in besedo oprosti. Da bi se znali ljudje komu kaj opravičiti, pa tudi komu kaj odpustiti. In treba je razumeti, da ljudje marsikdaj naredijo kaj nenamerno, ampak je taka situacija, da izbruhne, mogoče mu je potem žal. Zato pa pride v poštev beseda oprosti, ker sem ti to rekel, ali pa žal mi je. Beseda hvala pa tako lepo poboža dušo, res poboža. In meni je beseda hvala zelo veliko vredna in velikokrat sem nesla iz nastopov samo besedo hvala.